Ned, kaj si pa ti odpravljaš? V dolino, voz in vole si sposodi. Kaj sprašuješ, se veš, da gremo volno prodat? Saj sploh ne, samo na neko vprašanje na e-mailu odgovarjam. A tisto dedovo sekirico še imate? Joj, tako dragocenost, na podstrešju jo skrivam. Na podstrešju? Na podstrešju. Mar ni tam tudi pas okovan s ciklini in tista piščal iz javorja? Pa menda vsega tega ne izdajaš? Ne bojte se, samo na četu klepetamo s prijatelji. Jure, pri tem mi nekaj smrdi. Ne bojte se, saj nisem več majhen. Zjutraj se vrnem, pazi na planino. Jure, vstani, smo že doma. Kam nam je pa izginila volna? Joj, okradli so nas. Kaj si zblebetal na internetu? Kakšne slike si dal tja? Sem s tem klopčičem Saprabolt. Vse so nam vzeli. Ti si ostal še brez hlač. Bodite pazljivi, kaj date na internet. Tudi s fotografije se da ugotoviti, kje živite in kaj imate doma. Lahko vas kdo ukrade.